Organizator nocojšnjega koncerta iz naših krajev je slovensko društvo Lipa Park iz St. Catharinesa. Dragi rojaki, koncert iz naših krajev. Del smo ga prinesli iz Slovenije, drugi del pa bomo sooblikovali skupaj z vašimi glasbenimi in pevskimi skupinami. Z nami pa je v Kanado pripotoval tudi mladi, a že uveljavljeni ansambel narodno-zabavne glasbe, Veseli svatje! Thank you.
Ob meni je predsednik društva Lipa Park, gospod Toni Krašovec, rojen je bil v Kanadi, v Kirkland Lakeu, kjer je bilo v tistih letih največ slovenskih družin, ki so bile zaposlene v rudniku. Dobar večer, voščim. Dobar večer, spoštovani člani, članice in prijatelj, dobar večer. Večas mi je, kot predsednik slovenske društva Lipa Park, lepo pozdravljam naše gosti iz Slovenije. Gospod Dolinar, prosim, dovolite me, da bi imeno naših članov in članic v mojem imenu lepo pozdravljam sorodnike in rojake v domovini Slovenije in tudi vse slovenske rojake po svetu. Gospod Janus, zelo smo veseli, da se zanimate na življenje med rojakem v Kanadi in v Sloveniji in po svetu. Želimo vam uspešno snemanje in lepo čir med nami. Hvala lepa. Hvala lepa vam za dobre želje in za prijazen pozdrav. Gospod Toni, smo tukaj v tem čudovitem okolju, ki predvsem seveda v poletnem času kar samo kliče za organizacijo raznih prireditev. Imate čudovito možnost, da imate prireditve v dvorani, pa takrat, ko je čas tudi na prostem. Jih pogosto organizirate? Može vejte. Zdaj je, kako bomo stajali se s to lepo dvorano, če ne pogostem delamo. O samem delovanju društva vem, da bomo govorili v nadaljevanju oddaje, ampak vseeno sem vas želel slišati in vas izzvati, da mi vendarle poveste še kaj stave. Samo tu bi rekte, da je vprašal Janez, za mene bil govoril malo posredne čase, ne? Zato jaz ne govorim toliko po slovensko. Ti možeš bil govoriti, tako kaj bom jaz razumel. Lepa, tukaj pa lahko nastane en majhen problem, kajti tako kot govorite vi, jaz govorim bolj slabo. Ampak dobro, sva se razumela. Gospod Toni Krašovec, hvala lepa. Hvala. Zdaj pa čakam na odru naslednjo glasbeno skupino, ki se pripravlja za nastop oddaj koncert iz naših krajev. In sicer je to orkester... Počakamo nekaj trenutkov, toliko, da spoznamo skupino. Janez Grden je tukaj, igra v orkestru in zanima me, kakšna je ta mednarodna zasedba, mislim na člane v skupini. Ja, nas je vstopljeni na 7 in še en bo pomagal in nam je tudi tukaj rojen. Ampak ste tudi različnih narodnosti, kaj ne? Narodni smo pa, meni se zdi, da je nas 4 Slovencev, en je iz Hrvaško, ena je pa iz Mađarska. Ja, ena naša direktorca je pa Mađarska. Ampak harmonika je tista, ki vas druži, kaj ne? Harmonika je pa ta prava slovenska harmonika in se zmeri držimo naprej. In kako je imeti za
šefa v orkestru žensko. Ko je ime, je pa Ruth Rezel, je ima pa tudi slovenskega moža. A še to me zanima, a je stroga in jo odbogate? Ti se bo bojim odgovoriti za druga. Ne, bo še slavi. Prav, potem pa Janez raje igrajte, izvolite. Povem, da smo v bližini Niagarskih slapov, ki smo se jih seveda v teh dneh tudi ogledali. Prav fascinantni so po svoji velikosti. Na nek način pa je posebna tudi dvorana, v kateri smo nocoj. Ta ima majhen oder. Ampak na tem odru je toliko mikrofonov in toliko nastopajočih, da se nam bo morda na trenutke zgodilo, da bomo morali urejati promet. Zdajle nam je že uspelo. Kajti na odru je odgovorna urednica prvega programa Radija Slovenija, ki je vedno prvi. Naklonjena je bila temu gostovanju, veseli smo, da je nocoj z nami. Na odru je tudi že svojim gostom,
dame in gospodje, gospa Tatjana Pirc. Pozdravljene naše rojakinje, rojaki. Lepo je videti toliko Slovenije sredi Kanade. Mi smo vam seveda velik del Slovenije zdaj prinesli na vaše domove, v vaše društvo Lipa Park. Prinašamo vam seveda tudi tople pozdrave vseh tistih, ki v domovini, v Sloveniji mislijo na vas. Gospod Frank Vrhovšek je prišel v Kanado leta 1962 kot, tako pravijo, ekonomski migrant, ki se je odpravil po svetu iskati lepše življenje, boljšo službo. In gospod Vrhovšek, vi ste sicer dolga leta, mislim, da 35 let delali v podjetju General Motors, zdaj ste že upokojeni, sicer pa se zelo radi ukvarjate z zgodovino. Tudi začetki naseljevanja Slovencev v Kanadi, tako kot povsod, bi lahko tudi tu rekli, da je bilo kar nekaj valov slovenskega naseljevanja na kanadskih tleh. Ja, nekaj slovenskih družin je bilo to že pred prvo svetovno vojno. Po drugi svetovni vojni in še posebno med vojnama in po drugi svetovni vojni je bil pa največji prihod, to se pravi različnih imigrantov iz Slovenije, kateri so pa zapustili svojo domovino. In so se naselili prvo na severu v rudnikih Nikla v Sudburiju, pozneje pa ko so videli, da je tukaj slična podnebja, kot je v Sloveniji, so se pa dol preselili. No in 1. julija 1967, to je zelo pomemben datum, ste naši rojaki odprli čudovit narodni dom Lipa Park St. Catharines, kjer smo seveda tudi danes z oddajo prvega programa Radija Slovenija in kjer domuje društvo Lipa Park, katerega prvi predsednik ste bili prav vi od leta 1967 naprej. Koliko let? Se bil samo eno leto, ker je bilo precej težko, naporno. Potem so pa drugi nadomestili. No, sej, to je bilo res zelo usodno, pomembno leto. Namreč prebrala sem, da je kar s 3000 prostovoljnimi urami nastal prvi dom društva Lipa Park. Veliko se je delalo, ne? Zdaj je seveda to velik dom, ki je bil večkrat prenovljen, povečan, ker seveda za toliko ljudi, kot jih je naprimer danes tu, je treba zgraditi velik dom. Ja, od začetka je bila tu, je bil odsek številka 12 Novo mesto, to je bil podporna zveza Bled. In ne bilo veliko ljudi, kljub temu se je to leto predvsej mladih Slovencev vključilo, se je članilo in je postala želja, da bi imeli svoj prostor. In tako smo začeli nabiralno akcijo, tako med člani tega društva in tudi vsakim Slovencem. Obiskali smo vsako slovensko družino, ker smo čutili, da če bomo skupno delali, nas bo več, ne samo članov Bleda, in bomo zmožni več napraviti. In tako smo vprašali za denar vse ljudi, vsakega Slovenca, ker je bil en družini od zakoncu slovenskega porekla. Ker pa ni bilo dost denar, radi imeli pa svoje prostore, zemljišče smo kupili, smo pa pač napravili s prostovoljnimi urami izgrabo, tako da smo samo za material se sposodili nekaj denarja. Kar v dveh mesecih vam je to uspelo, ne? V dveh mesecih je bilo to. Hiteli smo pa zato tako, ker je bila 1. julija stoletnica obstoja Kanade in smo na ta dan imeli otvoritev. Zdaj seveda je društvo Lipa Park zelo, zelo dejavno. Prej sem zagledala eno lepotico, ki je nosila lento z napisom Miss Lipa Park. Naše društvo je član multikulturne družbe mesta St. Catharines, različnih narodov z celega sveta, ki tu prebivajo. In ima vsako leto je parada v mestu in vsako to društvo izvoli svojo kraljico. No, pri nas smo v tem že veliko let
In je, sedaj se mi zdi že tretja generacija tukaj rojenih Slovenk, ki nas predstavljajo. Večkrat omenjamo St. Catharines. Verjetno slovenski poslušalci, ki bodo poslušali to oddajo, ne vedo prav natančno, kje smo. Smo v neposrednji bližini svetovno znanih njegarskih slapov. Ja. Bi povedali o tem predelu še kaj? Je to zelo čudovita narava je tukaj. Verjetno so Slovenci videli nekaj podobnosti s svojo domovino. Ja, jaz, podnebje je zelo slično slovenskemu, ravno tako v rastlinstvu. In seveda Slovenci kot ljubitelji vinske trte imajo to zelo velik vinogradov in to velikih. To so vinogradi po 20-30 hektarov. Obdelava je strojna, ker je to ravnina. In ravno tako je trgatev večinoma se stroji. Tako da je vse mehanska obdelava pridelka tega grozdja. Postali, tukaj raste preko 100 vrst različnega grozdja. Zaradi efekta tople grede je podnebje postalo za okrog 2 stopinje bolj toplo in uspevajo boljše vrste grozdja, kot je Merlot, Chardonnay pa take. In pa tukaj imamo ledeno vino, ker imamo mrzle zime, pa spet to podnebje paše pač k predelavi tega vina. In to je največje področje v Kanadi predelava grozdja in sadja. Vse sadje, ko v Sloveniji uspeva tudi tukaj. Ker mi smo najbolj na jugu, bi rekel, vzhodne polovice Kanade. Ampak cvička pa tu ni, ne? Cvička ni, smo pa imeli precej kisle vino, kot sem prej omenil, niso uspevali tako dobre sorte. Cviček imamo, tako kadar si ga od doma prinesemo, pravimo, bolj na recept. Po kapljicah, ne? Frank Vrkovšek, povedali smo že, da ste zdaj upokojeni, vi pa ste mi zaupali, da imate zdaj poleg vsega še eno pomembno delo, da ste babysitter, da varujete svoje vnuke. In zanima me, ali ste jih naučili že kakšno slovensko besedo. Ja, sem naučil dober dan, nasvidenje, dober večer. Ja, tudi prosim, se počas učijo. Hvala lepa za ta zanimiv pogovor. Hvala lepa. Takole, spoštovane obiskovalke in spoštovani obiskovalci, zdaj le pa vam predstavljam prav posebno glasbeno-pevsko zasedbo. Pevka, ki jo bomo slišali, je vadila tukaj v Kanadi, ansambl, ki je doma v Sloveniji, pa pravzaprav skladbo, ki jo bomo slišali, dobro pozna in jo je že davno zvadil. Beseda je dala besedo in popoldne je naneslo tako, da je gospa, ki je že na odru in se je zgodil tale dogovor. Torej, gospa Jane Dejak, Ivan Sim pa Veseli svatje, Avsenikova, tam kjer murke cveto. Yeah.
Tako, to je bila prav posebna glasbena zasedba. Gospo Jane Deak Evans, ki je učiteljica francoščine in pa učiteljica glasbe, bi zdaj rad vprašal, kaj nam je še pripravila za tale nocojšnji večer, bo taj koncert iz naših krajev. Upam, da se bova ujela na tem majhnem odru. Tu zraven so tudi mlada dekleta, ki sodelujejo z vami. Ja, pa bomo peli Imam dolino zeleno. Se veselimo, pa še to mi povejte, vi ste bili že večkrat v Sloveniji. Ja, že večkrat, mogoče 5-6krat. Koga imate še tam? Imamo bratrance, sestrične. In kaj vam je v Sloveniji najbolj všeč? A mene vino, kako je že, vino. Ja, vino. Krasen odgovor je, vino v Sloveniji očitno precej boljše kot tukaj pri vas. Kako bi rekel, prej smo ga slišali nekaj o kislem vinu. Še, veš kaj, tukaj smo v Niagaro, tukaj imamo dobro vino tudi, ampak je še boljšo Slovenijo. Hvala lepa, pa pojdimo zdaj s pesmijo v tisto zeleno dolino, prosim. No, prav takšni pa so tudi člani in članica ansambla Veseli svatje. In če morda koga zanima, po kom so si izbrali ime, je polka, Avsenikova polka z naslovom Veseli svatje, kriva za to, da imamo zdaj v Sloveniji, pa nocoj tudi pri vas, zares odlično mlado glasbeno skupino. Prosim. Thank you.
Hamber iz Slatje bom ostal na našem odru. Ob meni pa je zdaj gospa Franska Seljak. Rojena je bila sicer v Rovtah pri Logatcu, že skoraj 50 let pa živi tu v Kanadi. Lepo prosim, da se mi gospa približa. Leta 2003. je bila odlikovana s častnim znakom Svobode Republike Slovenije za 40-letno kulturno delo med slovenskimi rojaki v Kanadi. Gospa, kar sem stopite, predno ste prišli v St. Catherine, ste živeli v Torontu. Kaj ste počeli tam? Sem bila v službi, potem pa sem se priključila slovenskemu društvu Simon Gregorčič, ker sem delala celih 20 let. Za nocošnjo oddajo Koncert iz naših krajev ste naredili ogromno, midva sva se največkrat pogovarjala, vi ste stvari koordinirali tu pri vas. Še posebej zanimivo pa se je meni, ko sem si ogledoval ta vaš slovenski dom Lipa Park, z delom tam v zadnjem hodniku, kjer na stenah visijo slike iz različnih gledaliških predstav. Ja, pred 20 leti, no, sicer je zdaj že 21 let, ko sem ustanovila močno dramsko skupino, celo nekaj čez 20 članov in smo, že, in smo začeli s precej težkimi deli iz slovenske zakladnice. To je Prisego polnoči, Razvaljeno življenje, največ Finžgarjeve. In smo zelo uspeli. Pet velikih igri smo napravili in potem pa še enodejanke, skeče, vse take stvari. Ste imeli očitno dober obisk, kajti med drugim sem videl tudi to, da ste nekatere predstave igrali celo 20-krat, malo katero pa manj kot 15-krat. Ja, ne, to lih ni bilo tako, ampak veliko krat pa, včasih tudi po 10-krat eno igro. Ampak smo gostovali, ne da smo samo tukaj doma, tu doma smo imeli generalko in potem pa prvo predstavo zmeraj. Potem smo šli pa drugam. Tole o številkah bova potem skupaj preverila po oddaji, ampak se mi zdi, da sem kar dobro videl. Še tole, ustanovili ste tudi plesno skupino, enkrat že kar nekaj časa je minilo takrat, ne? Pred 10 leti smo ustanovili še plesno skupino starejših, ki smo se ukvarjali samo z ljudskimi plesi od doma. Še kar se spominjamo toliko let nazaj, še ko sem bila jaz mala punčka, se spomnim, da sem gledala te plese. Koliko je članstva v tem vašem domu? Članstvo se giblje, ampak ne dosti zmanjša in ne dosti zveča, tako okrog 380 do 400 članov. To je eno najmočnejših društev v Južnem Ontariju. Pa še tole bi rad rekel, zdaj da imate priložnost, da predno končava najin pogovor, poveste, kaj svojim rojakom, svojim tukaj gostom in pa seveda domov v Slovenijo, da me ne boste potem po oddaji karali in vlekli za ušesa. Ja, najprej naj pozdravim naše rojake v domovini. Še se lahko zahvalim za tisto, kar smo doživeli pred 10 leti, ko smo gostovali iz dramsko skupino v Sloveniji z igro Naročena zmešnjava. 8-krat smo igrali in vse dvorane, kar smo jih igrali, po vsej Sloveniji, od Ljubljane, preko Kopra, preko Kranja, preko Celja, preko Prekmurja, do Dolne Štajerske, do Metlike. Posod smo imeli nabito polne dvorane in posod so nas tako lepo sprejeli, da še danes ne moremo pozabiti tega. In se jim prav lepo zahvalimo. Hvala naši rojaki v Sloveniji. Hvala lepa tudi vam za tale pogovor. Gospa Franska Sedja, ki je bila tole in koncert iz naših krajev. Zdaj nadaljuje ansambl Veseli Svatje.
Tone Habjan, ki je vodja te skupine, in vas sprašujem, kdaj ste pravzaprav začeli igrati o priložnostih, kdaj ste se začeli zares ukvarjati z glasbo? Drug let bo 40 let, da so moji skupaj vsi istine muzikanti. Kaj vas pravzaprav druži, poleg tega, da rečemo, glasba je tista, ki povezuje? Na zastopniku. Zakaj ste tako dolgo ustrajali v tej skupini? Zato, ker smo tako kot brati, ne, in da smo tako stajši skup špelali, da imamo tako dobro veselje in da... Ste kot bratje, ali ste morda tudi zares v sorodu? Ste res bratje ali se samo tako reče? Bratje, jaz pa Boben je brat, drug smo pa iz drugih mest. Ja, pa še tole, da glasba zares povezuje, dokazujete tudi vi zato, ker že ves čas igrate v nespremenjeni zasedbi. Tako kot ste začeli, tako igrate še danes. In samo malce ste se postarali, kaj ne? Malce ste postarali, ja. Mi smo mislili, da kaj ime je Newtons, Newtons pomeni novi, ne? Kad smo toliko saj skupno vidni, božli bi pretinčali ime za stari tons. Ne, ne, naj ostane kar novi ton, tisti stari pa morda za še 40 let. Poslušajmo, hvala lepa, gospod Tone Habjan. Yeah.
Bled, Planica 13 v Bimsvilu, to je gospod Milan Štefanec. Dober večer. Dober večer vam in tudi poslušalcem doma v Sloveniji. Najprej mi prosim razložite, kaj je to Planica 13? No, Planica 13, to je odsek društva Bled, VPZ Bled, ki se je ustanovila leta 1933 v severni Kanadi. Koliko pa je potem teh odsekov? O tem bomo nekaj seveda slišali tudi še v nadaljevanju. Vam bo povedal tole predsednik zveze, ampak odsekov je bilo zelo dost. Ne? Meni se zdi, da jih je bilo čez 20. Ne? Ampak mi smo pač v Hamiltonu smo bili najprej odsek 19 in leta 63 je pa postal odsek 13. Vi imate svojo dvorano, kupili ste seveda še pred tem zemljo in kaj vse se dogaja tam pri vas? Ja, glih tako smo zauzeti, kot so tukaj na Riba parku. Imamo nekaj podobnega, tudi zelo lepo stvar imamo, veliko dvorano z bazenom, barim placom, kampiranjem in pač vse, kar pripade takemu društvu. No, med tistimi tradicionalnimi prireditvami, ki jih pripravljate ali pa ste jih, ste omenili tudi eno zelo zanimivo belokranjsko ohcet. Kako je to izgledalo pri vas? To je bila zelo, zelo lepa stvar. Včasih pri našem društvu smo imeli zelo, zelo močno folkloro, saj je bilo članov kar okrog 65, kar je bilo zelo lepo. Danes je to malo manj vsega tega, ampak še zmeraj imamo v društvu pevski zbor, oktet, ko ste ga prej že slišal tukaj, in tudi majhni otročički, seveda, cicibančki, še naprej delajo in se učijo plese, slovenske plese. Glejte, ljudje prav vsi po vrsti nabiramo leta. Kako je pa z mladimi? Je veliko zanimanja za sodelovanje, pa za nadaljevanje, ohranjanje te tradicije, druženja? Veste kaj, pri nas, na primer, moram reči, da sem vesel, da smo dobili v društvo, v odsek kar par mladih ljudi. Zelo sem ponosen, ker je pravzaprav eden od tistih moj zet, ki je predsednik odseka 13. In tudi moje ščerke pomagajo in tudi drugi otroci od članov so kar precej še zauzeti v društvu. Lahko rečeva tako, včasih je bilo treba delati, predvsem tudi fizično. Mladi pa danes delajo drugače, študirajo in skrbijo za boljši jutri. Tako je, vsi otroci, večina grejo na univerze, kar seveda smo vsi veseli zaradi tega, da jim ni treba tako težko garati, kot smo mi. Ampak še zmeraj nekako najdejo čas, da tudi potrošijo za take stvari, ne, na primer. Hvala lepa, to je bil gospod Milan Štefanec. Na odru pa je zdaj že oktet Bled, ki je začel svojo pot leta 1985. v društvu Bled. Iz kvarteta je nastal oktet, potem mešani pevski zbor, zdaj pa že kar nekaj časa spet deluje kot oktet. Oktet vodi gospod Egidi Kodarin. Slovenija za boj vodi iz polnega srca. Naj pesem naša zardoni prek zemlje do neba. Slovenija naš skupni dom med biseri sveta. Kjer rod je moj, kjer sin je tvoj.
Gospod Egidi Kodarin, vi ste prišli v Kanado leta 1970, odkot? Jaz sem prišel iz Primorske dol iz Istre, Gošta pri Kopru. Ste se navadili tu, ali se je bilo treba najprej oženiti? No, jaz sem prišel, ženil sem pa z dvema otrokoma. In je še vedno tako? Še zmeraj tako, ja. Zdaj, da se mi je zdelo zanimivo, da poveva o tej pesmi, da sta avtorja Marko Kremžar in pa Drago Ložar. In sicer, gospod Drago Ložar je... živi še vedno tu v St. Catherinesu, a ne? In je praznoval tudi zares častitljiv jubilej. Ja, doživel je 101 leto in škoda, da ga ni med nami. On je bil tukaj pevovodja pri Lipa Parku, mislim, prve pevske korake, ki je Lipa Park naredil in naredil prav z gospodom Ložarjem. Vi pa ste malo po svojem prihodu prišli sem in začeli sodelovati v zboru Majolika. Jaz sem pel pri zboru Majorko, tako je drugo, tako sem prišel v Kanado. In zbor je vodil gospod Križman Staronta, na to pa gospod Obršek, župnik pri Svetem Grigorju Velikom v Hamiltonu. Glede na tisto, kar sva pravzaprav govorila prej, bi človek rekel, da ste glasbeni samouki vsi skupaj, je pa še nekaj zanimivega o samih dirigentih. Tako je, ko smo mi začeli prepevati kot oktet, mislim kvartet, kdo bo učil? Nobenega ni bilo, jaz sem nekaj tipke poznal na klavirju, sem rekel, ti boš učil. Pa smo tako začeli in to je zdaj že dela 25, 26 let. Dobro ste začeli, dobro nadaljevali in tako naj tudi ostane. Hvala lepa. Da vas ne živeti ni, srce mi
spoštovane in spoštovani, s Tatjano Pirc, z mojo kolegico, zdaj le iščeva gospoda, ki sliši na ime Toni Molek. Preveč fantov je bilo na odru, pa sem morala malo popraviti družbo. Toni Molek, ki poje v oktetu Bled, je rojen v St. Catharinesu v Kanadi. Star je, lahko povem, 28 let, je slovenskega rodu, ukvarja pa se in zelo dobro pozna to področje z vinogradništvom, s vijarstvom. Ker smo o vinogradništvu in vinu danes dovolj govorili, ne, se bomo raje ukvarjali s sadjem, po katerem je tudi znan ta predel Kanade, Ontario. Zanima me, katero sadje uspeva na tem koncu, Toni? Well, Niagara being one of the most fertile land in Canada, most of which is used for peaches production, nectarines, plums, apricots, as well as apples and so on. No, težko si človek predstavlja, da vse to sadje uspeva v Kanadi. Kanade namreč ne povezujemo z vsem tem, ko pomislimo na njo, recimo v Sloveniji. Ne, nas takoj zazebe Kanada, je sneg, je mraz. No, Toni Molek je, zato me bolj slabo razume, druga generacija Slovencev v Kanadi, razume sicer nekaj slovenskih besed, vendar pravi, da težko govori naš jezik. Toni, kaj veste o Sloveniji, kako ste povezani s svojo, recimo temu drugo domovino, Slovenijo? A few Slovenian words for me. No, about Slovenia. About Slovenia? Yes. Well, the part that I know about Slovenia is Bled, Triglav. Have you been there? I've been there before. 2003 I was there visiting family and as well as the rest of the country. Okay. Ve nekaj v Sloveniji, ne? Sicer pa pravite, da se vam zdi zanimivo ali pa že skoraj da smešno, ko mladina v Sloveniji uporablja veliko angleških besed, naprimer full cool. Full cool, full dobro, super cool, super duper. Zakaj se vam zdi to smešno? So funny. Well, I guess young Slovenians there are using English words which we don't use here, so for us it's pretty funny. No, upam, da bo tole slišalo veliko mladih ljudi v Sloveniji, ampak vseeno poskusiva povedati a few Slovenian words, nekaj slovenskih besed. Well, if you ask me to translate something, if you give me a verse in English. recimo, kako se reče apple? Jabolka. Bravo. Hvala, Toni. Hvala. Tako, vsi skupaj smo se nekaj naučili, oddaji koncert iz naših krajev, pa nam bo še enkrat zaspel oktet Bled. Oh, yeah.
je prišel ognje spet, veselo je zavriskal. Najlepši je slovenski svet. In mili dom, očetom, najlepši je slovenski svet. 157. To je za začetek dovolj podatkov, zdaj pa ga najprej poslušajmo. Alter, ostanek, lepo prosim. Gospod Walter menja harmoniko, igra namreč na diatonično in pa na klavirsko, da je gospod Walter Ostanek izdal 86 ploščin CD zgoščenk. To je zavidljiva številka, ampak samo ta številka 86 vam ni prinesla naziva kanadski kralj polke. Kako se pravzaprav s kvaliteto tudi seveda pride do tega naziva? Well, zdaj ta let imam 51 let, da sem imam ensambl in sem poročen 51 let. In zdaj tukaj 20. aprila bom 73 let star. Mi smo imeli tukaj Tony Habjan, ko je bil Newtons, pol je bil pa Startons, jaz sem pa Starton. Glejte, vi ste zastopani med velikani harmonike, tudi v muzeju Polka Hall of Fame, na kar ste prav gotovo ponosni, kaj ne? Well, Hall of Fame, jaz sem v Clevelandu Hall of Fame, sem bil v Chicago Hall of Fame, Minnesota Hall of Fame, Akron, Ohio Hall of Fame, Philippi, West Virginia Hall of Fame, Order of Canada, which is the highest award in Canada, and also star in the Walkway of Fame in Toronto, and just goes on and on.
No, zdaj mi bo zelo všeč, če mi poveste še kaj po slovensko, kaj ti zelo dobro vam gre. Ob 25-letnici dela so vam priredili samostojni televizijski šov, za vam je tudi 35 let dela na radijskih postajah, pa me zanima tudi tole. Trikrat ste prejeli zelo pomembno nagrado Grammy. Kolikokrat pa ste bili nominirani? 20-krat. 20-krat sem zgubil, 3-krat sem pa dobil. Dobro ste dobili. Hvala za pogovor, zdaj pa spet vaša glasba. Walter, ostane. O, hudič. Gospod Walter Ostanek, še eno skladbo nam boste zaigrali. Tako smo se dogovorili in še enkrat boste seveda morali zamenjati harmoniko, ampak glede na to, da je to vaša večdesetletna ljubica, vam prav gotovo ni težko. Gospe in gospodje, gospod Walter Ostanek. Thank you.
Zdaj pa je to ob meni spet gospa Francka Seljak, tokrat v drugačni vlogi, zato da nam prebere pesem, ki jo je napisala sama. Pesem ima naslov Mati piše pismo v tujino. Gospa Francka, kdaj je nastala ta pesem? Takoj po mojem prihodu, ko sem prišla v Kanado, to je pred 49 leti. Sicer pa rekel sem, da ste pisali skeče, da ste pisali gledališke igre, pa me zanima tudi, vem, da ste včasih režirali, zanima me, ste tudi igrali? Ne, igrala nisem, največ sem režirala. No, sem se prav bal, da boste rekli, da ste igrali tudi, kajti potem bi imeli že čisto preveč talentov. Ja ne, saj smejite se lahko tudi v mikrofon, a veste, če se jaz lahko zmotim, potem se tudi vi lahko nasmehnete, nič ne grize tale aparat. Pa dajte se malo smotite, se bom lahko nasmejala. No, saj sem se že nekajkrat, pa če bi živeli doma v Sloveniji in poslušali prvi program Radija Slovenija, bi tam v minulih 30 letih prav gotovo slišali veliko napak. Zdaj pa se vračava nazaj k pesmi, prosim pripravite se in seveda kar izvolite. Materino pismo v tujino. Mati piše pismo belo, solze vroji iz oči, srce vse je razbolelo, roka nima več moči. Solze ji na pismo kane, tam, kjer ljuba že stoji. Hčerka moja, mati vstane, se razjokati želi. Ko se je mati umirila, srce svoje ukrotila, pismo hčerki napisala in poljube ji dodala. Potem skozi vrata je stopila, z roko prsti je zajela, zemljo v pismo je spustila, zraven cvet je še dodela. Pošiljam skromne ti spomine, tvoje rodne, drage domovine. Tako je mati zapisala in pismo je na pošto dala. In pismo v tujo tam deželo, čez morje nese sveto ptič. Srce slovensko mater je bolelo, življenje moje zdaj je nič. Hvala lepa, gospa Francka Seljak. Upam, da se še kdaj srečala. Ta pesem je zares lepa. In to meni je zdaj gospod Egidij Kodarin, ki nam bo povedal nekaj o slovensko-kanadski ustanovi za šolske štipendije pri društvih Lipa Park, Slovensko društvo Hamilton in pa Slovensko društvo Bled v Beamsvillu. Gospod Egidij, kakšna je pravzaprav ta ustanova? Ta ustanova se je ustanovila 11 let od tega in namen je bil, da bi podpirali slovenske študente za nadaljnje študije na univerzah in koledžih. S tem, da bi pridobili nekako slovenski kader za bodoče, da bi tukaj delovali med društvi in bili vodje teh društv, ne, mislim, da bi lahko društvo naprej delovalo. No, kako se pravzaprav zbira denar in kdo ga lahko dobi? Kdo lahko prejme takšno štipendijo? Štipendijo dobijo vsi otroci slovenskih staršev, živečih na Niagarskem potoku in Vanford County. Saj zaradi tega se gre, ker delujejo tri društva, Lipa Park, Bled in Sveti Gregorij Veliki v Hamiltonu. In morajo biti, sigurno morajo biti aktivni člani pri teh društvih, zaželjeno je, in da imajo dobro ocene v šoli. No in imajo potem vaši štipendisti kakšne obveznosti do te ustanove? Do nas nima nič nobene obveznosti, zelo smo veseli, če jih lahko vidimo na naših prireditvah in zelo smo veseli, če v življenju uspejo. Hvala lepa, se z vami in z njimi veselimo tudi mi. Hvala, najlepša. Da so spet pripravljeni za nastop, naši veseli svatje. Thank you.
Veseli. Poslušalkam in poslušalcem ob radijskih sprejemnikih pa povem, da oddaja Koncert iz naših krajev tokrat poteka iz St. Catharinesa ob Niagarskih slapovih. Morda se prvi trenutek tole zdi neverjetno, ampak je res tako. In zdaj je na odru spet Tatjana Pirc z gostom. Hvala lepa, Janez. Predsednik najstarejše slovenske organizacije v Kanadi, Vzajemne podporne zveze Bled, je gospod Mirko Kolmanič.
Že leta 1933 so v Kirkland Lakeu ustanovili slovensko društvo, vzajemno podporno zvezo Bled. Zakaj, gospod Kolmanič, je bilo to društvo za Slovence takrat, pred 75 leti, tako zelo pomembno? No, pomembno je tudi danes, ampak takrat so bile posebne razmere. Ja, takrat so zelo težki časi bili v tem času in zaradi tega je bilo zelo pomembno, da so se združili naši predniki, ne? In seveda so ustanovili podporno zvezo Bled, kot je že gospa rekla, 33 leta, pa tudi zaradi tega, ker so si pomagali finančno v bolezni, v smrti in tudi da ohranijo navade in kulturo slovensko. Seveda, v glavnem takrat v Kanadi ni bilo socialne podpore, kot je to danes, zato so morali ljudje biti skupaj in si pomagati en drugemu v velikih težavah. Seveda, prva konvencija 1940. leta po prvi konvenciji se je ustanovilo 25 odsekov, seveda pod širom Kanade. In s tem so si ljudje potem pomagali en drugemu in v glavnem to je vodilo naprej, da so društva obstajala in posebno odseki. Seveda danes je pa to malo drugače. Odseki so se zmanjšali kar precej, ker jih je samo še 6. Enega smo danes že spoznali, ne? Ja. Planica 13, to je naš bimsvilski odsek, kateremu jaz tudi pripadam. In seveda tam je tudi naša centrala, zvezda podporna, zvezda Bled. Mi imamo pisarno tam in seveda tudi vnaprej prosperiramo v VPZ zaradi tega, ker stalno dobivamo nove člane še, ne zaradi finančnih stvari, ampak zaradi tega, da so seveda v društvu in sodelujejo z nami. Tudi imamo letos 75. obletnico naš jubilej VPZ in bi pač povabil vse člane, od rojake, od daleč in od blizu, da pridejo na naš jubilej, kateri bo 4. oktobra to leto in seveda ste vsi bilo novabljeni. Hvala lepa, gospod Kolmanič, ampak povejte mi, če ni skrivnost, koliko članov ima? Zveza Bled, od vseh članov imamo približno malo več kot 400. Ali je slovenska skupnost v Kanadi, ker se je vse skupaj začelo z vzajemno pomočjo, še danes znana po tem, da si Slovenci oziroma potomci Slovencev med seboj pomagate, če kdo zaide v kakšne težave? Ja, veste, je tako, starejši postajamo starejši, mlajši prihajajo, ampak seveda pomaga se, koliko se lahko. V glavnem mladine imamo tudi nekaj v odsekih, posebno tam malih. In malo ta starejši, kateri grejo v študije, kot je že prej gospod Kolarin povedal, ne, da dobijo tudi podporo od društev. In še gremo kar naprej. No, se včasih zaleže kot pomoč tudi topla beseda, ne? Seveda, to pa najbolje, ne? Morda bi bilo dobro, da ljudem pojasnimo, ki ne poznajo tako zelo dobro organiziranosti Slovencev v Kanadi, zakaj se imenuje prav vzajemna podporna zveza Bled. To seveda ne pomeni, da ste v njej samo ljudje z Bleda. No. Ljudje so takrat, ko so začeli zvezo, so si pač vzeli ime Bled kot neka velika pomembnost Sloveniji, ker je to eno od sedmih čud na svetu. In tako so, kot najstarejše društvo, jaz sem kar ponosen, in tudi zahvaliti se moramo te našim prvim pionirjem, kateri so dali zelo dost, da smo lahko prišli tako daleč. Hvala lepa, gospod Kolmanič, čestitamo seveda
ob vaši 75-letnici, to je res jubilej, ob katerem si lahko stisnemo roke in si rečemo bravo pionirji in bravo tudi vsi vi, ki ste to njihovo tradicijo nadaljevali. Lepo praznujte 4. oktobra, upam, da so vas vsi slišali. Hvala lepa. Zato smo, spoštovani in spoštovani, zares pisana mednarodna druščina. Ansambl, ki zdaj prihaja na oder, prihaja iz Londona. No, pa ne iz tistega Londona v Veliki Britaniji, pač pa iz Londona, ki leži približno 200 km stran od kraja nocojšnjega dogajanja oddaje koncert iz naših krajev. Mi smo torej v St. Catherinesu. Na odru pa družinski ansambl z imenom Triglav. Prosim. Halo, tukaj sem. Spoštovane obiskovalke in spoštovani obiskovalci, pa se nam je zgodilo, da se nam je malo zalomilo. Ampak ni nič hudega. Še enkrat bomo tole skladbo slišali od začetka, potem pa bomo, ko bomo poslušali doma v Ljubljani posnetek nocojšnje oddaje koncert iz naših krajev, tole neljubo napako malce polepšali, porezali, odrezali, pa se ne bo nič slišalo. Zdaj ne bomo naredili nekaj trenutkov tišine, ansambl Triglav pa bo prav lepo od začetka še enkrat odigral tole skladbo. Mislim, da bo zdaj vse v redu. Še prej pa vaš aplavz bo za spodbudo. И в моем сердце живи.
brez življenja imenja pa vrat. Čumajo vam se svoj dni. Materina beseda je za dna. Ti nikoli več ne umre. Bravo za ansambl Triglav. Maj Končan je vodja tega ansambla, ki bo prihodnje leto praznoval desetletnico. Že zdaj čestitke. Me je pa Majk pred začetkom prosil, naj bom bolj prijazen in naj ga čim manj sprašujem, kaj ti, kot rečeno, rojeni v Kanadi, ampak prepričani se boste, da Majk odlično govori slovensko. Majk, dobro večer. Dobro večer. Ob desetletnici, kot rečeno, čestitke, niste si po naključju izbrali imena Triglav. Prihajate namreč iz društva z enakim imenom. Ja, mi pridemo iz društva Triglav v London in smo člani tam. Deset let igranja je malo in veliko, malo za glasbenike, veliko pa za poslušalce. Kako pogosto nastopate in kje igrate? So to morda samo priložnostni nastopi, morda kakšne ohceti? Igramo bankete, igramo za okseti, igramo za piknike. Rekel sem, da ste družinski ansambel, pa zdaj le prav na hitro preletiva vse člane in članico. Ja, jaz sem ta najstarejši, ki vidite, ki imam bolj pametne lasje. Moj svak Peter, naš harmonikar, Peter Kralj, je 15 let mlajši od mano. Moj brat Tone je 17 let mlajši od mano. Moj sin Nikolas, tukaj odzadi na gitaro, je 23 let star in moja hčerka, pevka, je pa 20 let stara. Tako da smo res družinski ansambel. Dve lastni skladbi igrate, napisani prav za vaš ansambel in to vam je v posebno čast, kaj ne? Ja, ja. Katera pa so tiste melodije, kateri so tisti ansambli, ki jih nekako najraje poslušate iz Slovenije? Well, mi več igramo slakove, ampak tudi igramo iz druge ansamble. Igramo tudi Avsenikova, ampak je malo težko, ko imamo samo diatonična harmonika, ampak že gre. Že gre in dobro vam gre. Ansambl Triglav! Ob slovenski mesec, še kar je posto.
zato za tvoj bol. Naslednjega gosta, to je gospod Drago Gačnik, župnik Slovenske cerkve v Hamiltonu, tudi duhovni vodja društva Lipa Park. Dober večer. Dober večer, lep pozdrav vsem poslušalcem in vsem tukaj navzočim. No, pa smo vas dočakali, ker smo vas kar precej časa čakali. Vem, da ste imeli druge obveznosti, vas pa prosim, da predstavite svojo župnijo. Župnija Hamilton ali župnija svetega Gregorija Velikega je bila ustanovljena leta 1964. Gospod Tonski je takrat prišel, da bi poskrbel za Slovence na tem področju Hamiltona in okolice, je začel nekako, je zbral prve skupnosti ali prve ljudi in tako so se odločili, da si postavijo neki prostor, kjer bi se zbirali. V začetku je bila to samo dvorana, zgorna in spodna. Spodna dvorana je služila za cerkev, zgornja pa za družabne prostore. Kasneje, 82. leta, so dozidali župnišče in pa lepo novo moderno cerkev. Tako nekako župnija povezuje, je nekako središče geografsko, pa tudi drugače tega južnega Ontarija, tako da enkrat na mesec imamo svetomašo v Kitchenerju in pa v Londonu, občasno pa po ostalih društvih Lipa Park, Slovenski park, Bled in pa seveda tudi ostale dele. Sva se pa dogovorila, da bomo nekaj povedala tudi o koordinaciji slovenskih društev v Južnem Ontariju, pa tudi sam datum pravzaprav tega sodelovanja se nekako lepo sklada z nekim pomembnim dogodkom doma v Sloveniji. Ko je že leta 1989 so se društva zbrala skupaj in so ustanovili Njegarski koordinacijski odbor, ki je nekako poskrbi za pravzaprav eno največjih srečanj vseh društev, to je Slovenski dan. Prvič se je začel obhajati leta 1990, eno leto pred osamosvojitvijo Slovenije in to vedno na četrto nedeljo v juniju. Vsako društvo prispeva za ta dan, popoldne vsaj dve ure je kulturnega programa, tako da je prilika, da se tudi posamezna društva pokažejo svojo kulturno dejavnost. In za to prireditev pravzaprav ni težko dobiti nastopajočih recimo iz teh posameznih društev. Kaj pa sicer se recimo eno društvo podaja na prireditve k drugemu, no co imamo lep primer sodelovanja, kar nekaj društev je na tem odru? Prav nekako ta koordinacija poskrbi, da se nekako usklajujejo vsi programi med letom, da se določene prireditve ne podvajajo, posebej tiste bližna društva in pa seveda povabimo drug drugega, da se obiščejo posebej bližna društva, da pridejo skupaj in seveda se skupaj srečujemo in tako povezujemo. Gospod Drago Gačnik, župnik Slovenske župnije v Hamiltonu, hvala lepo vam. Najlepša hvala vsem. Čeprav čas hitro mineva, kaj hitro, prehitro, bomo vendarle še nekaj minut v družbi ansambla Veseli svatje. Veseli svatje.
Da se
Guntner je zapisal: še zmeraj si mi dom in domovina in vse, kar je od tebe, mi je bolj kot kdaj domače. In kot si me vabila včasih, fina, me vabiš k sebi zdaj, ko te z isto silo ljubim, le nekoliko drugače. Spoštovane in spoštovani, za nocoj bo to slovo, upanje na novo srečanje pa ostaja. Še pozdrav poslušalkam in poslušalcem prvega programa Radija Slovenija in naj tu v bližini Nijagarskih slapov veselo odmeva za slovo Avsenikova Golica. Gospa Francka Seljakova, ki bi rada povedala še nekaj besed. Prosim. Hvala lepa, gospod Janez, hvala lepa za tako lep večer. Veseli me, da sem vas poznala in posebno vaš ansambl in gospe, ki so vam pomagale, tehniki, tehnišan. Lepo se zahvalim vsem članom, vsem članicam našega društva. Lepo se zahvalim Hamiltonu, Bemsvilu in Stony Creek, od vse, od koder ste pač prišli. Hvala lepa vsem. Najlepša hvala pa nastopajočim, ki so se lepo pokazali. Hvala lepa vsem. V imenu društva lepa pamet. To sedaj je nocoj Janez izpraševal. Ne bom pa jaz Janez za nekaj vprašala. Gospa Francka, mislite, da mi še vidi dovolj vroče? Vidim, da vam je vroče, ja. Ampak vas ne pustim kar tako. Gospod Janez, rada bi vedela, kdaj bo tale oddaja. Ali bo mogoče, da jo bomo tudi mi tu v Kanadi videli?
Videli ne, zato ker smo jo posneli za radio, ne? Ampak odgovor ni pretežak. Dajemo na sporedu prvega programa Radija Slovenija v soboto 21. junija ob 20. Torej sobota 21. šesti mesec leta ob 20. 21. junija ob 20. na prvem programu Radija Slovenija, seveda pa jo boste lahko poslušali tudi prek spleta. Tako da mislim, da ne bo nobenih problemov. Odgovor je pravilen. Hvala lepa vam za sodelovanje. A ste se zapisali, kdaj bo? Ja, bomo zapisali vsi skupaj. Vi zdaj ne čez nekaj minut, ker boste morali še nekajkrat odgovoriti na to vprašanje. Prav gotovo. Hvala lepa. Hvala lepa. Takole. Aha, ob 20. po naši uri, torej ob 20. po vaši, bo pa to, vi ste vedno 6 ur mlajši, a ne, ob 2 popoldne, ja? Tako, prav sem se štel, bravo. Zdaj pa, da ne bomo izgubljali časa, se bomo prav hitro zmenili. Plesali še niste nič, zdaj le boste šli vsi na plesišče, tako da se boste veselo vrteli, kajti ansambl Veseli svatje bo zaigral še nekaj dodatkov. Potem ste morda za spomin kupili še CD z goščenko ansambla Veseli svatje. Potem pa bomo pospravili, ker bo naša ekipa odpeljala opremo v Toronto, kjer bomo imeli koncert jutri popoldne ob 5. Če hočete, vabljeni ste tudi v Toronto, plešete pa lahko že zdaj. Hvala lepa v imenu celotne ekipe prvega programa Radija Slovenija in srečno!